Torej, to je dobra novica in jaz upam, da bo šlo s tem tempom naprej. Upamo pa tudi, da se bo spoštovalo ustavno pravno korektnost postopka. Kaj mislite konkretno s tem? S tem mislim na to, da v Sloveniji velja slovenska ustava, kjer so človekove pravice ščitene. In ne glede na to, da proti meni osebno ni nikakršnih dokazov zbranih nezakonito, nezakonito, je v tem sodnem spisu, po tem, kar so povedali odvetniki nekaterih drugih obtoženih, vrsta listin, ki so bile pridobljene z nasprotjo z slovensko ustavno ureditvijo. Če se vam to ne zdi pomembno, potem se ne spomnite razprav pred 20 leti, ko je Slovenija postavljala svoje demokratične in ustavne temelje in je ustavo zapisala, da ni možno posegati v temelje človekove pravice brez sodne odredbe. V tem sodnem spisu pa je seveda vrsta listin, ki so bile pridobljene tako, da ta temeljna človekova pravica ni bila spoštovana in na to bi moralo paziti že tožilstvo, ki je te listine uvrščalo v spis. In zaradi tega, ne glede na to, da nobeno od teh listin mene ne bremeni, se mi zdi, da gre tukaj za večno, za ustavno ščitenje temeljnih človekovih pravic. Isto vprašanje se pojavlja, kot so pred 23. letom.